Hvaljena Jezus, Marija ter sveti Jožef. Spoštovane poslušalke in poslušalci. Dragi brat, sestra, morda bi takole pričeli. Ko je slikar končal tisto znamenito sliko, kjer Jezus stoji pred vrati in trka, mu je njegov sinček rekel: "Očka, ključavnico si pozabil naslikati. Kako bo Jezus vstopil?" Oče ga je poučil: "Jezus trka na vrata našega srca. Čaka, da ga odpremo od znotraj. In pred tvojimi vrati zdaj stojita Jezus in Marija kot večna berača ljubezni. Trkata in čakata, utrujena od iskanja in premražena od hladnosti mnogih src. Jima boste vi odprli? Kamor gredo noter, pride greh ven. Seboj prinašajo notranji mir, veselje in varnost. Krepijo enotnost in duhovno enotnost družine. Spodbujajo razumevanje in popolnost ljubezni vseh svojih članov. Posebno skrbijo za otroke, jih varujejo pred vsem hudim in vzgajajo v pravičnosti in svetosti. Blagoslavljajo naše delo. Povezujejo jo z delom Božje previdnosti in jo naredijo duhovno bolj rodovitno. Tako bo koristen za vzdrževanje družine, pa tudi za druge brate v stiski, torej tudi vir večjih zaslug za nebesa. Posvetitev družine presvetemu srcu Jezusovomu in Marijinemu srcu. Neizmerne čudeže ljubezni dela presveto srce v tistih družinah, ki se njemu posvečajo z vero in popolnim zaupanjem. Kaj ta predanost zahteva iz naše strani? Posvetitev presvetim srcem ni sestavljena iz enournega srečanja ali samo z molitvijo posvetilne molitve in nič drugega. Ta predanost zahteva veliko več. Prosi za našo popolno izročitev tudi v duhu, za uskladitev našega življenja z Božjo voljo in njegovimi svetimi zapovedmi. Naj bo naše delo, naš trud, naše misli, dejanja vseh družinskih članov usmerjena k enemu najvišjemu cilju, k dobremu Bogu. Posvetitev presvetim srcem ni nič drugega kot dosledno izpolnjevanje krstnih obljub, h katerim smo kristjani poklicani in zavezani s krstom. Odpovejte se hudiču, vsem njegovim zapeljevanjem, posvetnemu svetu in mesu. Ljubi Gospoda, svojega Boga nad vse in svojega bližnjega kakor samega sebe. Živeti kot pravi Božji otroci. To razpoloženje je osnova posvetitve, ki jo sveta srca prosijo za tiste, ki se jim posvečajo. Družinska vera in dela. Ljubezen do bližnjega, ki izhaja iz ljubezni do Boga, je predpogoj za harmonijo in mir v vsaki družini. Živite čisto, častno in pošteno z opravljanjem razrednih dolžnosti. Žena naj uboga in ljubi moža. Mož naj ljubi ženo, kakor Kristus ljubi cerkev. Otroci naj spoštujejo svoje starše. Učite otroke Božjih zapovedi, molite pred in po jedi ter pred spanjem. Določite čas za dnevno družinsko molitev, gojite posebno pobožnost do svetega Jožefa, zmolite vsaj desetko rožnega venca. Častilci srca Jezusovega z veseljem molijo zlati rožni venec vsak dan na katoliškem radiju Mir Slovenija
ob 14:50 uri in v nočnem programu. Z Jezusom in Marijo bo tvoja družina tvoj košček nebes na zemlji. Moj Gospod in moj Bog, verujem vate, molim te, upam vate in te ljubim nad vse. Prosim te za odpuščanje za tiste, ki ne verujejo, ne molijo, ne upajo in te ne ljubijo. Molitev, ki jo je angel naučil moliti otroke v Fatimi. Nosite blagoslovljene predmete s seboj, jih podarite svojim najbližjim, drugim ljudem. Blagoslov je Božji dar. Ne gre torej za neko nepomembno stvar, ampak za Božjo moč in pomoč, s katero lahko premagamo ali se obvarujemo zla. Zaradi te lastnosti uporabljamo sveto vodo in blagoslovljene predmete, križ, medaljo, rožni venec. Za vse vernike je koristno nositi čudodelno medaljo in karmelski škalpulir kot zunanje znamenje povezanosti z Jezusom in Marijo, ki pa mora vedno izhajati iz častitljivega notranjega razpoloženja. Vsaki dan sestre karmeličanke dvakrat molijo rožni venec na katoliškem radiju Mir Slovenija v ta namen. Naredite si svoje žepno svetišče. Naj bo spomin na vsakodnevno posvetitev in izročanja pred svetim srcem skrinjica, usnjen ali tekstilen ovitek s podobama srca Jezusovega in brezmadežnega srca. Otroci jih bodo z veseljem nosili s seboj in gredo v torbo vsakega starša. Posvetitev družine. Pripravite tudi srca najmlajših na to posvetitev. Pripravite prostor za družinsko molitev, kjer bodo slike svetih src. Otroci naj si ustvarijo svoj kotiček ali narišejo svoje slike. Predanost je korak za korakom v Božjem vinogradu. Pridobite podobo presvetega srca Jezusovega in najbolj žalostnega, brezmadežnega srca Marijinega. Sliko blagoslovi duhovnik, vi pa jo postavite na vidno in častno mesto. Če je mogoče, naj bo prižgana sveča, znak Kristusove navzočnosti pri tem slovesnem dejanju. Dobro je, da se posvetitve lahko udeleži tudi vaš domači duhovnik, ni pa pogoj. Oče in mati sta kot prva učitelja vere in odgovorna zastopnika v družini pred Bogom, ki molita posvetilno molitev. Podpišite posvetilo in ga poskušajte živeti vsak dan. Obnovite ga za večje praznike, zlasti na dan prve posvetitve. In zapomni si, te pobožnosti niso cilj, ampak sredstvo, ki ti pomaga na poti do tvojega končnega posvečenja. Molite v čast presvetega srca Jezusovega. Oče naš, zdrava Marija in slava Očetu. Predlagamo tudi litanije srcu Jezusovemu. Molite v čast Marijinemu brezmadežnemu srcu, zdrava kraljica ali druge marijanske molitve. Družinska dnevna molitev je zelo pomembna. Bog prihaja v družino s skupno molitvijo. Z Božjo navzočnostjo družina postane cerkev. Vse takšne katoliške hišne cerkve, ki se bodo posvetile presvetim srcem, odločile živeti v popolni predanosti izpolnjevanju Božje volje in njegovih zapovedi, bodo postale mladike nove dobe, ki bo vzklila iz žarišč ateizma
materializma, racionalizma in podobno. V tem času je v svetu prevladalo zlo, a spomnimo se Marijinih tolažilnih besed v Fatimi. Na koncu bo slavilo zmago moje brezmadežno srce, 13. julija 1917. Kje drugje kot v srcih, ki so njej posvečena. Družina je osnovna celica družbe in osnovna celica cerkve. Odrešenje sveta je želelo priti na svet prek družine. In le skozi družino se človek lahko reši. Zdaj, ko se je vaša družina posvetila svetim srcem, Bog računa nanje v svojem načrtu odrešenja. Začnite danes z molitvijo in versko pripravo, da boste vedno vredni tega poslanstva. Začnite pri sebi, bodite zgled in opora drugim in najmlajšim, kajti, kot je rekel teolog Karl Adam. Noben duhovnik ne more otroku govoriti o Bogu tako skrivnostno, a tako preprosto, tako iskreno, a tako intimno in tako nežno, bogato in srečno, kot moreta oče in mati, ki ljubita Jezusa in Marijo. Skupnih 9 prvih petkov in 5 prvih sobot. Omenili smo že, da največ, kar lahko naredite za svojo dušo po krstu, je, da se odločite za pobožnost prvih 9 petkov na čast srcu Jezusovemu in pobožnost prvih 5 sobot na čast brezmadežnemu srcu Marijinemu. Marsikomu se zdi, da poleg nedeljske svete maše, ki se včasih zdi žrtev, zveni nerealno iti še k nekaj svetim mašam med tednom z otroki. Upoštevati pa je treba več dejstev. Otroci se bodo navadili in se učili, kar bo veliko veselje in blagoslov za vso družino, pa tudi pustiti Bogu, da te preseneti. Dnevna daritev Bogu. Naredite družinski seznam obiskovanja pobožnosti z vnaprej označenimi datumi, da jih ne zamudite. In potem, ko ste tisti dan skupaj pri pobožnosti, dajte otrokom veselje, da nekaj o tem zapišejo ali narišejo. Verjamem, da nas Bog v svoji dobroti s pobožno pedagogiko prvih petkov in prvih sobot vzgaja za pravo življenje po Evharistiji in iz Evharistije. Vir kardinal Franjo Kuharič, 1. august 1981. In čisto na koncu ne pozabite vsak dan popolno izročiti svojega življenja, svojih molitev, svojih del in svojega trpljenja Božjemu srcu Jezusovemu v povračilo za žalitve, ki so bile zadane Božji ljubezni. Vsaka dobra stvar, ki jo naredimo iz ljubezni, kako tudi vsako potrpežljivo prenašanje zla, ki nas doleti po zedinjenju s Kristusom, ima odrešilno vrednost. Zato bi bilo lepo, da se vsak dan združimo s Kristusom. Kot se več kot 50 milijonov ljudi v apostolatu molitve, evharistični daritvi in dajemo Bogu svoje molitve in dela v iste namene, kot se Kristus prikazuje na evharistični daritvi. Oltar, ki je slava očeta, to so potrebe cerkve in odrešenje vsega sveta. Tukaj je molitev. Božje srce Jezusovo, po Marijinem brezmadežnem srcu in po svetem Jožefu, zavetniku cerkve, ti izročam vse molitve, dela in trpljenje tega dne v odškodnino za naše žalitve in za vse tiste namene, za katere se nenehno daruješ na oltarju. Še posebej ti jih prikažem za sveto cerkev in za svetega očeta ter za vse potrebe,
ki se jih priporoča članom apostolata molitve. Amen. Skupnih 9 prvih petkov in 5 prvih sobot. Omenili smo že, da največ, kar lahko naredite za svojo dušo po krstu, je, da se odločite za pobožnost prvih 9 petkov na čast srcu Jezusovemu in pobožnost prvih 5 sobot na čast brezmadežnemu srcu Marijinemu. Marsikomu se zdi, da poleg nedeljske svete maše, ki se včasih zdi žrtev, zveni nerealno iti še k nekaj svetim mašam med tednom z otroki. Upoštevati pa je treba več dejstev. Otroci se bodo navadili in se učili, kar bo veliko veselje in blagoslov za vso družino, pa tudi pustiti Bogu, da te preseneti. Dnevna daritev Bogu. Naredite družinski seznam obiskovanja pobožnosti z vnaprej označenimi datumi, da jih ne zamudite. In potem, ko ste tisti dan skupaj pri pobožnosti, dajte otrokom veselje, da nekaj o tem zapišejo ali narišejo. Verjamem, da nas Bog v svoji dobroti s pobožno pedagogiko prvih petkov in prvih sobot vzgaja za pravo življenje po Evharistiji in iz Evharistije. Vir kardinal Franjo Kuharič, 1. avgust 1981. In čisto na koncu ne pozabite vsak dan popolno izročiti svojega življenja, svojih molitev, svojih del in svojega trpljenja Božjemu srcu Jezusovemu v povračilo za žalitve, ki so bile zadane Božji ljubezni. Vsaka dobra stvar, ki jo naredimo iz ljubezni, kako tudi vsako potrpežljivo prenašanje zla, ki nas doleti po zedinjenju s Kristusom, ima odrešilno vrednost. Zato bi bilo lepo, da se vsak dan združimo s Kristusom. Kot se več kot 50 milijonov ljudi v apostolatu molitve, evharistični daritvi in dajemo Bogu svoje molitve in dela v iste namene, kot se Kristus prikazuje na evharistični daritvi. Oltar, ki je slava Očeta, to so potrebe cerkve in odrešenje vsega sveta. Tukaj je molitev. Božje srce Jezusovo, po Marijinem brezmadežnem srcu in po svetem Jožefu, zavetniku cerkve, ti izročam vse molitve, dela in trpljenje tega dne v odškodnino za naše žalitve in za vse tiste namene, za katere se nenehno daruješ na oltarju. Še posebej ti jih prikažem za sveto cerkev in za svetega očeta ter za vse potrebe, ki se jih priporoča članom apostolata molitve. Amen. Posvetitev vključuje naslednja dejanja. Prvič, opravimo dobro sveto spoved v duhu zadoščevanja Marijinemu brezmadežnemu srcu. Spovemo se pri sveti spovedi, lahko več dni prej ali pozneje, a ob prejemu svetega obhajila na prvo soboto moramo biti v posvečujoči milosti. Drugič, prejmemo zadostilno sveto obhajilo, ki je osrednje dejanje pri opravljanju prvih sobot. Kdor ne more v cerkev, na primer bolniki, se lahko spove in prejme sveto obhajilo tam, kjer prebiva. Tretjič, zmolimo en del rožnega venca. Četrtič, lahko tudi 15 minut delamo družbo Marijinemu brezmadežnemu srcu s premišljevanjem ene ali več skrivnosti rožnega venca. Molimo ali premišljujemo lahko doma in ob poslušanju radija Mir Slovenija ob določenem terminu vseh 24 ur na dan. Petič, vse 4 omenjene pogoje opravimo z namenom zadoščevanja Marijinemu srcu. Pišite nam na elektronski naslov. Za več informacij nam pišite na e-mail
pot@siol.net. S cerkvenim odobrenjem Svete katoliške cerkve objavljamo ta prispevek. Ave Maria.